najodmevnejši vseslovenski festival učenja, teden vseživljenjskega učenja. V Zgornje Posočje prinaša več kot 20 brezplačnih delavnic in drugih aktivnosti za udeležence vseh generacij. Izvajalci vas bodo med 12. majem in 30. junijem popeljali skozi pester in raznolik program, zato čim prej preverite koledar prireditev. Ta je dostopen na spletni strani Posoškega razvojnega centra, Facebook strani Ljudska univerza Tolmin in na videostraneh KTV Tolmin. Proslavljajte z nami moč in radost učenja, saj tudi letošnji festival pod svojim okriljem združuje odlične trenerje, predavatelje, učitelje, eksperte in druge izvajalce.